Pozdravljeni, drage gledalke, cenjeni gledalci, oddajo Pristna ženska, v kateri se bom pogovarjala z plesalko, koreografinjo, učiteljico orientalskega plesa. Anita, orientalski ples je priznana plesna umetnost. Kaj tebi pomeni ta ples? Orientalski ples je darilo ženskemu telesu. Je sprejemanje, je razumevanje in je radost. In vsaka ženska si zasluži biti videna in vsaka ženska je vredna in tega, da zasije. In da sproščeno zamiga z boki, kaj ne? Tako. O tem in še več se bova pogovarjali v oddaji Pristna ženska. Glejte nas. Drage gledalke in cenjeni gledalci, prav lepo pozdravljeni in dobrodošli v oddaji Pristna ženska, v kateri spoznavamo navdihujoče zgodbe žensk, ki zaupajo vase, pristno izražajo sebe in sledijo temu, kar jih globoko izpolnjuje. Odkrivamo, kako svojo edinstvenostjo, intuicijo in pogumom ustvarjajo življenje, ki je v skladu z resnico njihovega srca, ter prinaša dodano vrednost tudi drugim. Danes bomo skupaj zaplesali v svet plesa, kjer se prepletata tradicija in sodobnost, moč in milina, gibanje in duša. Z nami je izjemna ženska Anita Sokolov, plesalka, koreografinja, učiteljica in ambasadorka orientalskega plesa v Sloveniji. Njena strast do plesa se je začela že v mladosti, kasneje pa se razvila v pravo življenjsko ljubezen. Anita je zapustila redno službo na banki in danes pleše v skupini Raks Gamil pod okriljem kulturno-umetniškega orientalskega društva Bajani in vodi plesne skupine v Mariboru in na Ptuju, kjer poučuje dekleta in ženske vseh starosti in ozadij. Njene skupine niso zgolj plesni krožki, so skupnosti, kjer se ženske medsebojno podpirajo in rastejo skupaj. Anita ve, da je orientalski ples mnogo več kot umetnost, je pot do osebne preobrazbe, sprejemanje svojega telesa, prebujanje ženstvene energije in krepitve notranje moči, samozavesti in ravnovesja. Nedavno so članice njenih skupin skupaj z gosti že tretjič nastopile v plesni produkciji Čarobna orientalka 3, ki je napolnila Unionsko dvorano v Mariboru. Predvsem pa je Anita ženska, ki je sledila svoji strasti in jo spremenila v svoje poslanstvo. Zato sem iskreno vesela, da je danes z menoj. Draga Anita, dobrodošla. Draga Suzi, hvala lepa za povabilo. Sem vesela, da si z mano. Tudi jaz. Anita, predno zapleševa v svet orientalskega plesa. Kdo je Anita onkraj odra in plesnih dvoran? Sem radovedna raziskovalka življenja in plesa. Rada raziskujem različne zvrsti plesa tudi. Potem izjemno rada potujem in spoznavam nove kraje, nove ljudi. Obožujem življenje kot takšno in ja. Ta strast do življenja, to potovanje, družiti se z novimi ljudmi, to nas vedno celostno bogati. In eden izmed načinov, da obogatimo svoje življenje, je tudi ples in to je najina skupna ljubezen. Kako si ti začela oziroma kako si spoznala svojo ljubezen do plesa? Jaz sem ga spoznala skozi jazz balet. Kaj pa ti? Tudi jaz. V osnovni šoli sem začela plesati jazz balet, ki se je nadaljeval še v srednji šoli. In potem sem začela plesati še makedonsko folkloro istočasno. Namreč Makedonsko kulturno društvo se je v Mariboru odprlo in moj oče je Makedonec in on je igral v tem ansamblu, kjer smo imeli druženja in makedonske večere, ne? Makedonske večere, tako. In jaz sem začela plesati folkloro. In to je moja izjemno velika ljubezen do folklore. Potem, to sem plesala 20 let, sedaj se spet trudimo, da bi spet obudili to našo čudovito kulturo. In potem pa sem malo kasneje v življenju
Želela še raziskati, katere zvrsti plesa bi me zanimale. Zato sem začela plesati salso, ampak potihem sem si vedno želela plesati še orientalski ples, ker mi je bil vedno tako mističen, čaroben, magičen, ženstven. In potem sem se le opogumila in sem šla na prvo uro orientalskega plesa, na prvo uro tečaja. Ja. Kjer sem se že v prvem trenutku zaljubila v ta ples in z vsako uro sem bila vedno bolj zaljubljena. In še zdaj ljubim ta ples, ki je res božanski. Se popolnoma strinjam, jaz sem z orientalskim plesom zelo globoko povezana, že zaradi svojih egipčanskih korenin. Tako da se deliva tudi to ljubezen. Orientalski ples sega daleč v zgodovino, ima izjemno bogato zgodovino, kulturno dediščino. Korenine segajo nazaj v starodavne kulture Bližnjega vzhoda, Severne Afrike, Srednje Azije, pa vendar pravijo, da je prav Egipt zibelka orientalskega plesa. A misliš, da je to tudi povezano z njegovo zlato dobo? Ali je tam se nekako najbolj usidral v svojem pristnem izrazu? Ja, leta 1930 se je začela zlata doba ali golden era tega Raqs Sharkija v Egiptu. In mene je recimo izjemno fascinirala ta zvrst, ker je takrat so ženske plesale z izjemno milino in z izjemno ženstvenostjo, res so dale svojo milino, ampak hkrati se je čutila moč. Ta notranja drža, ne? Notranja drža. In moč ženske se je res čutila že skozi to zlato dobo. Trajala je nekje do 1960 in ja, zelo začarala. Ta zlata doba, za njo je značilna ta prefinjena, graciozna, odrska tehnika in še danes je izjemno priljubljen tudi med plesalkami. Izjemno priljubljen. Moja učiteljica Nataša Kočar nas je pred 4 leti začela to malo poučevati in sem se takrat tudi zaljubila v ta stil. Golden era. Golden era. Za orientalski ples so značilni različni stili, ki nosijo tudi različna imena. Poznamo drum solo, pa saidi, pa baladi, Raqs Sharki, kot si že omenila. Daj nam še malo več povej o teh različnih plesnih zvrsteh. Torej, egipčanski stil je klasični Raqs Sharki, kjer je zelo čuten in eleganten stil. Potem poznamo baladi, ki je bolj zemeljski, bolj sproščen, ker je del folklore. Potem poznamo saidi, kjer se pleše predvsem z palico, zato je bolj bojevit. Smo ženske takrat tudi bolj močni poudarki so v plesu. Potem imamo recimo tudi tribal fusion, ki pa je sodobna zmes različnih vplivov in estetike. Katerega ti najrajši plešeš? Najraje plešem, eden izmed njih je drum solo. O njem še bova govorili. Drum solo mi je izjemno všeč. In pa seveda stil golden era. Za to prefinjeno eleganco. To prefinjeno eleganco in tudi s tančico so plesale tam ženske. In tančica je eden izjemen rekvizit, kjer lahko res narediš čudovite gibe v plesu, tako da zelo rada plešem z temi rekviziti. Z rekviziti. Jaz vem, kadar plešem orientalski ples, ne samo, da se v trenutku povežem za svojimi egipčanskimi koreninami, se v meni res prižge ta žar gracioznosti in miline. Kaj sproži pri tebi? Jaz, ko zaplešem, se počutim, kot da sem v enem mehurčku in lebdim. Dobesedno lebdim nad tlemi in počutim se kot vila in vse okrog mene izgine in jaz se počutim izjemno čarobno. Izjemno čarobno. Bova nadaljevali po kratkem odmoru in se vrneva k vam čez nekaj trenutkov.
Pozdravljeni nazaj, drage gledalke, cenjeni gledalci oddajo Pristna ženska, v kateri se danes pogovarjam z plesalko, koreografinjo in učiteljico orientalskega plesa Anito Sokolov. Anita, ne glede na to, da je danes orientalski ples zelo priznana plesna umetnost, se je rodil v zelo intimnem, ritualnem področju. Nekoč so ga ženske plesale samo v zaprtih krogih, druga pred drugo, zato da so spodbujale, spoštovale žensko energijo, mehčale svoje telo, zato ker so se pripravljali v bistvu na pomembne prehode, kot je menstruacija, porod, menopavza. Od tod tudi izvirajo vsi ti mehki gibi medenice, bokov, trebuha. In nekako ženska skozi te gibe mehča svoje telo ravno zato, da se pripravlja na te prehode. Ampak sodobna ženska pa je izgubila to mehkobo. Ali meniš, da orientalski ples lahko pomaga ženskam povrniti si nazaj to mehkobo, ta stik s telesom? Absolutno. Zato imam tudi dve skupinici majhnih deklic, ki sem jih začela poučevati, da bojo spoznale in da bojo mogoče lažje prebrodile tudi menstrualne krče v svoji ženskosti. Zato ja, izjemno pomemben je orientalski ples pri mehčanju svojega telesa, pri mehčanju svoje maternice in vseh notranjih organov, ki se zelo masirajo, ko plešemo, ko delamo te čudovite gibe. Zboki, ja, osmice. Zboki, osmice, krogi in tako naprej. Tako. Kaj bi rekla, da so najboljše dobrobiti oziroma kako orientalski ples vpliva na psiho, na telo, na dušo ženske? Izjemno dobro vpliva na telo kot fizična, zelo dobro vpliva na držo. Zato se mi da tako pokončno drživa, ne? Zato se drživa tako. Izjemno dobro vpliva tudi na to, da ohranja tvojo mladost. In zaradi tega... Torej, zaradi te ženstvene energije, ki jo neguješ skozi orientalski ples, prihajaš verjetno v stik sama s sabo, ne? Tako, prihajaš v stik sama s sabo, sprejemati začneš svoje telo, zato ker so nas zelo učili stran od tega. Se pravi, sprejemati začnemo svoje telo, ga razumeti, spoštovati. Predvsem spoštovati. Spoštovati in ga vzljubiti takšnega, kot je. Ker vsaka ženska je čarobna, ne glede na postavo, ne glede na mladost ali starost. Samo si moramo to dovoliti. Res je. Kakšne spremembe opažaš pri tečajnicah, ki pridejo k tebi? Ali jim raste tudi samopodoba, samozavest? Absolutno. Ženske pravijo tudi, da skozi orientalski ples zacelijo svoje rane. Tudi jaz sem si zacelila svoje rane, ki sem jih doživela veliko v otroštvu. In ja, res je, zelo pomaga pri samopodobi, pridobiš na samozavesti in ko greš prvič na oder, je zelo tako... Negotovo še, ne? Negotovo, tako, ampak potem z vsakim nastopom si vedno bolj samozavestna, vedno bolj v sebi, vedno bolj si prepričana vase in v svoje čudovito telo. Čeprav ni ključen pomen, da stopijo na oder, ključen pomen je, da so v varnem prostoru, da lahko plešejo druga z drugo, to, kar je tudi primarni izvor orientalskega plesa, da so varne, da zdravijo to rano nevidnosti, sramu, odrezanosti od telesa. Ali ti za svojimi tečajnicami v teh zaprtih skupinah podoživljaš ta primarni izvor orientalskega plesa? Absolutno. Mi se imamo tako fajn na plesnih, zato ker se podpiramo, ker se sprejemamo ena drugo. In tako kot si rekla, varen prostor. Želim, da je vsaka članica sprejeta in da se vsaka izjemno dobro počuti. In to krepimo in
plešemo skupaj, se veselimo, se radostimo, ampak tudi kdaj zjočemo in si povemo, kaj. Ta ženska podpora je res izjemno pomembna in če skozi ples lahko ne samo, da se podpiramo drugo, ampak da predvsem tudi ta stik s telesom, ki je tako zelo pomemben za nas ženske, krepimo, je izjemno dragoceno, ker kar dosežemo skozi telo, torej ko se dobesedno utelesimo, ko plešemo in mehčamo svoje telo, verjetno to nesemo potem to energijo, nesemo potem verjetno tudi v življenje. Absolutno. Vse se povezuje, ves ta flow, oziroma ves ta tok, ne? Tok, Ja. hvala. Tok se povezuje in se prepletajo vse te vloge iz plesa v tvoje, ne vem, materinstvo, v službo. Vedno bolj samozavestna postajaš in vedno bolj spoštuješ svoje telo. Ja, ker ženske moramo biti utelešene, ker je to naš najbolj zanesljivi radarji, instinkti, intuicija, modrost izvira iz telesa. Ampak zato moramo biti v stiku z njim in telo mora biti mehko, kar je v nasprotju z sodobnimi standardi, da mora biti telo izklesano, vsaka mišica vidna. V orientalskem plesu pa to ni tako, ne? Absolutno ne. Vsaka ženska je čudovita in vsaka ženska je čudovita tudi v svoji, ne glede na to, kakšna je postava, smo čudovite takšne, kot smo. Ja, ker se ravno, jaz sem veliko plesnih zvrsti tudi torej se učila, spoznala in vedno znova opažam, kako zelo pomembno je, da je plesalka res v stiku z svojim telesom. Nekatere plesne zvrsti to podpirajo bolj, nekatere manj, ampak orientalski ples je zagotovo eden tistih plesov, ki je na vrhu pri tem, da spoštuje žensko telo takšno, kot je, ker ga tam v orientalskem svetu ga res častijo z oblinami, ne takšno, kot žensko telo tudi je. Kar mi je zelo lepo, je tudi to, da deliš svojo ljubezen, svojo strast do orientalskega plesa tudi za svojo hčero. Kako to doživljaš? Jaz izjemno uživam, ko vidim, kako Lana uživa. Ona se je tudi že na nekaterih vrsteh plesa preizkusila. Plesala je balet, sedaj pleše hip-hop in orientalski ples. In plesala je tudi makedonsko folkloro. Tako da že pozna nekaj zvrsti plesa in sem izjemno vesela in ponosna, da jo ples tudi tako veseli kot mene. In ko sva letos drugič zaplesali na odru skupaj, je to bil poseben, magičen trenutek, ki ima ti kar požene solze v oči, ne? Ampak je res, so tudi slike tukaj od zadaj, ravno mama zdaj slika za tvojo hčero. To so res posebni trenutki, ko lahko svojo ljubezen deliš z svojo hčero in vidiš, kako uživa. Kaj pa deklice, ki jih učiš? Kako one doživljajo ta ples? Deklice so razigrane, deklice se veselijo, deklice komaj čakajo vsako naslednjo uro, vedno mi govorijo, kdaj bo še orientalski ples ali še bo tudi v kasnejših obdobjih našega življenja, se pravi, ko bojo v srednji šoli in tak, in pravim, seveda, dokler bom jaz tu, bo tudi orientalski ples in bomo skupaj plesale. In potem so najbolj navdušene in vesele, da bojo lahko plesale še naprej. Zaradi teh mehkih gibov bokov, medenice, trebuha je ta ples zelo, zelo čuten. In zaradi tega je bil tudi pogosto napačno razumljen. Ali se še srečuješ pri svojem delu z predsodki, da je to ples zapeljevanja? Tu in tam seveda, ampak želim sporočiti in ženskam in moškim, da je orientalski ples izjemen, globok izraz spoštovanja ženstvenosti in želim, da se ga tako tudi dojema, ker je umetnost. To ni samo miganje levo-desno, ampak je res
Zelo zahtevna tehnika stoji. Zelo zahtevna tehnika, ki zahteva celo žensko. Ja, zato da je navznoter zelo čvrsta, Tako. navzven pa za svojo eleganco, milino, mehkobo, sofisticiranostjo, izrazi, vso paleto ženske energije. Tako. Res je. Bova naredila še en kratek odmor in se k vam vrneva čez nekaj trenutkov. Pozdravljeni nazaj, drage gledalke, cenjeni gledalci oddaje Pristna ženska, v kateri se danes pogovarjam z Anito Sokolov o orientalskem plesu. Anita, pri orientalskem plesu ima tudi glasba izjemno velik pomen. Največkrat oziroma tradicionalno se orientalski ples pleše ob spremljavi žive glasbe, kjer prednjači tarabuka, to je boben, ki pogosto postane ritem plesa, kar pomeni, da se plesalka odziva na utrip bobna. Kar pomeni seveda, da mora plesalka poslušati celim telesom glasbo. Kako ti doživljaš drum solo? Ja, drum solo je izjemno hiter in izjemno zanimiv plesni stil, oziroma je zelo temperamenten. Zelo temperamenten je in zelo rada ga plešem, ker rada plešem hitre gibe, hitre plese in te kar ponese. Če sediš, se moraš kar vstati in začeti plesati, ker je tako temperamenten in tako prvinski je, ne? prvinski. Ta tarabuka ima res en tak prvinski zvok in te res potegne vase. Jaz mislim, da se to dogaja samo meni, pa zaradi mojih korenin, ampak dejansko ima tarabuka to sposobnost potegniti plesalko vase in vsaka potem najde nekako tudi svoj izraz. Je tako, ne? Ja, točno. Ampak jaz pa imam makedonske korenine in tam imamo tudi bobne. Ja. In to je izjemno čudovito plesati z bobni, s harmoniko. Moj oče je bil harmonikaš in smo imeli tudi nekoga, ki je igral na boben in to te res potegne in to res moraš skočiti in začeti plesati, ker je to tako fantastičen občutek v telesu. Ja, kar strast do življenja in si v trenutku. Ja, točno. Zato se tudi reče drum solo, ker običajno pleše ena plesalka in en bobnar je na tarabuki. Ne? Tako, točno. In ženska se odziva na njegove in on na njene in se dobesedno igrata med sabo. Taki hudomušni dialog nastane. Tako, in super je to opazovati. Ja, tudi za gledalce je izjemno atraktivno gledati, ker to je dostikrat improvizacija, ne? To ni, pogosto ni to naprej skoreografirano, ampak dejansko je to v trenutku tukaj in zdaj in takrat se tudi prepozna vsa tehnično znanje plesalke, kakor tudi umetniški izraz, ker potem vsak drum solo je svojstven. Res je, točno tako. Tudi rekviziti imajo v orientalskem plesu izjemen pomen, ne samo zaradi estetike, tudi iz kulturne dediščine. Danes si nam prinesla kar nekaj teh rekvizitov, daj nam jih malo pokaži, pa jih razloži. Najprej bi želela povedati, da je eden izmed najstarejših rekvizitov pri plesu so činelice, prstne činelice. Potem je eden izmed tudi najstarejših rekvizitov šamadan ali svečnik na glavi. Sem plesala z njimi, to je kraljevsko. Kraljevsko, točno tako. In to se še danes uporablja, predvsem v kakih praznovanjih, porokah, ko pride plesalka in ima svečnik na glavi in to. Potem kasneje je prišla v Golden Era, je prišla tančica, svilena tančica, kjer lahko delaš čudovite gibe z njo in zelo rada plešem z tančico. Tudi zelo atraktivno izgleda na odru, zdaj pa ne glede na to, ali je to solo plesalka ali je skupina. Tako. Seveda nepogrešljiv del in zelo pomemben del je rutica, ki objame tvoje boke, da jih začutiš in potem, ko streseš, začutiš to gracioznost, ženstvenost.
Tudi tale ruta nekako izolira potem bok, da je potem res fokus na bokih tudi z pomočjo teh zvončkov, ki so gor, oziroma cekinčkov. Ja. Cekinčki imajo tudi en pomen. Cekinčki imajo tudi en pomen, ker so si ženskice zašile gor na svoje rutke cekine, ki so jih dobile, se pravi, to je bil pravi denar. Pravi denar, ja. Pravi denar in so si potem našile, ker so tako, ko so plesale. Takrat ni bilo bank in so se premikali, so se premikali tudi plemena in so potem to imeli na sebi. Tako, na sebi in potem so se še najraje skrile še v Melajo. Tako. In so bile skrite. Tako, da se ni videla. Koliko denarja. Tako, tako. Potem je tukaj še pahljača ali fenvel, ki tudi rada plešem z tem, ker dela božanske, čudovite... Lepe zgodbe riše v zrak. Lepe zgodbe riše v zrak, tako. In pa Izis krila... To smo videli tudi na slikah, ko se je zahčera. Kakšno simboliko imajo ta Izis krila? Izis je bila boginja plodnosti. Tako, starodavna, najbolj znana boginja starega Egipta, kot si je rekla, boginja plodnosti, ljubezni, moči in magije. In ženske so jo častile in so... Ona jih je učila, kako je meni. Učila, tako. Te kraljevske drže in da moramo biti v bistvu v srcu odprte, stabilne pa v sebi. To ta krila predstavljajo. Tako predstavljajo. Želela sem še povedati pri fenvelih, to pa ni tipično iz Egipta, ampak je to del kulture iz Kitajske in iz Japonske, ampak smo ga zahodne ženske čisto posvojile, zato ker zelo rade plešemo s tem, ker je res tak izjemen rekvizit. Ja, zelo izrazen je. Zelo izrazen in lahko res čudovito doprinese k tvoji lepoti plesa. Ja, ko odrski ekspresivnosti. Ja, točno. Zdaj ste si postavila v Unionsko dvorano plesno produkcijo že tretjič, Čarobna orientalka 3. Napolnila si dvorano, na oder si postavila vse svoje plesalke skupaj z gosti. Kako doživljate to predstavo? Na vse zadnje premikaš meje, ker na isti oder postaviš deklice, ženske vseh starosti, oblik, ozadja, kakor tudi izkušenejše plesalke. Kako ti to uspe? Ne vem, zamislila sem si, da absolutno morajo biti tudi deklice prisotne in sem zelo vesela, da so, ker so tudi za njih zelo dragocene izkušnje, tudi kako se ženske obnašajo med seboj, kako se podpiramo, kako se sprejemamo, kako smo si spodbuda ena drugi in kako se razumemo. In vse to je zelo pomembno za del rasti teh deklic in seveda je zelo pomembno tudi za vse nas. So absolutno dragocene izkušnje, da se povezujemo med seboj, da smo, jaz vedno govorim, ko ženska podpira žensko, nastajajo čudeži. Ampak res. Čisto zares. Ja, tako da zelo sem vesela, da imam te čudovite skupine mojih ženskic in deklic in res se podpiramo in zelo To se vidi na odru, to se čuti v garderobi, ko si druga pomagajo, tako pri oblačenju kostuma, pri zadnjem popravljanju, pri make-upu, pri laseh in to od deklice, ki je stara 6-7 let, pa do ženske v zrelih 60 letih in čisto vsaka uživa na odru. Čisto vsaka. Čeprav ni namen, da gredo na oder, ampak na koncu, ko celo leto vadijo in krepijo to ženstveno energijo, pa vendarle bolj začutijo to pridobljeno samozavest, ne? Ja, res je. In potem nekatere rečejo, ko grejo prvič, rečejo, jaz si ne želim nastopati, ampak potem pa jo adrenalin in vse in odnese in reče, kako je bilo fajn. In te deklice tudi deklice in ženske občutijo tak poseben občutek po predstavi. Po predstavi, gledalci pa tudi, ne? Ja, tudi.
in so zelo napolnjene in Ja. so res vesele, res Ja. prav vidi se jim, Ja. da žarijo. Ja. Kakšni so tvoji načrti za prihodnost? Želim si še naprej širiti ljubezen do plesa med deklice in med ženske. Želim ohraniti seveda vse te skupine, ki jih imam, in želim, da se vsaka ženska zaveda, da je čudovita, in Da lahko najde tudi v sodobnem svetu ženska spet stik sama s sabo. tako. Kaj bi svetovala ženskam, ki naj zdaj poslušajo, pa ki so morda občutili, ja, jaz bi pa to poskusila, pa jih je mogoče strah? To se je tudi meni dogajalo, da me je bilo strah, ampak svetujem, da naredijo prvi korak. Čisto nič ne boli in lahko samo veliko pridobite in to je to. Draga Anita, srčna hvala, da si bila danes moja gostja, z nami podelila najino skupno ljubezen do orientalskega plesa, do tega, kakšno moč ima orientalski ples za žensko, za njeno mehkobo, za njeno energijo, resničnost in navdih. Tvoje solze v očeh samo potrdijo, kako zelo ljubiš sporočilo, ki stoji za tem plesom. Tako da sem ti iskreno hvaležna. Hvala lepa, Suzi, tudi jaz sem tebi iskreno hvaležna in želim pač povabiti ženske in dame v novo sezono orientalskega plesa v Mariboru in na Ptuju, ki se začne spet septembra. Odlično. Drage gledalke, cenjeni gledalci, hvala, da ste bili z nami tudi tokrat. Plesnih zvrsti je veliko. Najdite tisto, ki v vas prižge iskro, da sproščeno zamigate z boki. Se vidimo v naslednji epizodi Pristne ženske.